моя, да, Я. ако зачна там, но ратуваца уж га. Тогда лагрима секса. Да, се могу. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Danes moram malo bolj tiho govoriti, ker je ura, koliko je ura? 7 zjutraj. To je zelo, zelo, zelo nenavadno za naj, da smo se ostala tako hitro, ker ponavadi se 9, pol desetih, tak neki. Ti. Oh, yes. Jaz sem pol devetih. se pol devetih. Pač, to je najena ura. Tak se ponavadi ostajam, ampak danes smo se te ob 7 stala, oziroma pol sedmih je že zelo ura še, ker čakamo monterja, da nam prije naredi novi internet. Jej, to smo dolgo čakali. Ker toti internet, ko ga imamo zdaj, ni tak hiter. Zakaj pa rabimo toti internet, ne? Ker streamamo mi skor vsaki dan na našem gaming kanali. Če si tak dober, pa če nas gledaš tu na Kiki Family, pa tudi če ne gledaš igrc, idi, pokaži nam support, pa klikni na Kiki Gaming, pa se naroči. Hvala, ti legenda si. Yeah! No, zdaj pa te bomo počakali do tega monterja, pa da vidimo, kaj nam bo zmontiral. Čeprav vem, kaj bo njegovo prvo vprašanje, ko bo prišel čez vrate. Kaj više imate kuj smrečko? Skok 2 ure naprej! Mi smo dobili internet, jej, dela vse tako more, antena je tukaj, še jo moramo zunaj, ba je namontira, da bo še boljši vleklo. Tako sanjavaš, kaj mislim? Hecam se. Nič, zdaj zrihtano tako, kak mare biti. Lijamček je tudi tule za nas, ne? A mam kuharček se pa še. Za štedilnikom, kamor spala. Mam je za štedilnikom, tako vedno, ne? Njam, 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 njam. Jedli bomo. Zdaj pa gre Kiki Ati sam, brez vseh, v trgovino, oziroma ne v trgovino. Zdaj le gremo, ker imamo neki novi projektek. Malo le to traja, da mi to zrihtamo, ampak novi hudi pridejo ven. Zdaj upam, da mi bo že danes uspelo tole, ker gremo tiste kose blaga, ko je bil hudi iz Šivana, kak se temu reče. Ful lepi je, ful lepi hudi in moram tiste kose pelet pol naši šivilji, da naša šivilja pol to vse lepo zrihta in upam, da konc vloga bom že lahko, da bote že lahko videli zdaj tudi not v vlogi, kaki bo dejansko novi hudi izgledal. Svetovno, jaz vam povem, legendarni hudi so to. Po pa še skočim v trgovinico, ker kaj imamo danes planirano? Danes bomo pa risali, oziroma pisali, ne, barvali bomo, delali bomo mojstrovine na platno. Se spomnite, to smo delali lani enkrat, lani, ko je bil Liam ful mičken, oziroma ne, pred lani. Ko je Liam bil ful mičkenim, smo risali na platno in imamo jih po hiši obešene, ne? Tak da, zdaj bomo pa spet risali po platni in bomo naredili giveaway. Kjer hoče med risbico, ko jo Liam nariše oziroma na platno, pa Lukas malo zanj pomaga, pa Ati pa mami. Cel kompletni Kiki Family, kdo to hoče med, vsak lahko se deluje. Paš kaj moraš biti? Moraš biti samo naročen na naš kanal, pa deliš video. To je vse, kaj moraš narediti. A ti je doma. Dan sem se spolnil, oziroma čudno mi je bilo, jaz sem šel v trgovino, prejle pa vin klovne, tam sprejle pa puno ljudi nekaj našemljeno, pa gledam, what the fuck, kaj se ti dogaja? Ja, logično, Sanjo pokličem, Sanja mi povedi, da je pustna sobota. Te se bomo pa nekaj naštimali, Liam, če kaj boš ti zapusta? Liga raja. Ringo raja? Ali boš miška? Ja. Miška bo, kaj pa ti? Mišek. Ja. Oba dva bote miške, ja? Kako mojstrovino boš narisala? Ati. Tako te bomo narisala. Ti. Kike. Pa boš lačen, bovaj, ja? Traktor rišem. Wow, bravo. Tato. Traktor rišeš? Tato. Ja, auto ali traktor? Tato. Traktor, ok, traktor. Hitro pokaži gledalcem, kaj si se naučil. Tak, ja, zdaj pa zrit, ko migaj. Zdaj te pokaže, kak migaš. A tak ti migaš. Oh, shit, oh, shit, lete to. Oh my god, lete to. Išivano vun je logo, je čist išivani vun. To ti hudi, to so športna eleganca, to je vezeno.
kako se to reče, vezeno, jaz kuj rečem, vun šival, no veš kako ne, a vem kako to pomeni, to samo, prav na debelo je šivano, vun vezeno, ali kako se to reče, ne, a vem, to so zdaj novi hudi, toti hudi nimajo žepo, pa nimajo tule note tiste vrvice. Bolj moderno zgleda, boljši so, boljšo blago je, verjamite, to bojo, to so top selling hudi. Toto leto, verjamite. Kiki Family Rastura, zopet! Woohoo! Bolano, jaz vam povem. To je top quality. Tak, zdaj smo mi po dolgem celeti spet prišla med ljudi, malo vun, ne vem, če si lahko takle masko ljudama, si ne smem, je prepovedano. Tak da, bote me mogli poslušati. Ja, tu smo zdaj nabavila tote dva za giveaway, tako smo rekli. O, samo Kiki hudi, ne se skozi vidi, oh my god. Pogledaj ma, mami, počakaj. Moramo prvo razložiti vam fanom, pogledajte, to je tisto za giveaway, ko sem rekel, smo kupili, bomo naštrihali doma, popa, da vidimo, kdo zmaga. Mami je vzela lijamčko, ninja bo. zamaj, lijam bo vesel, vse glih smo rekla, da bo darilo dobil neko. Žem pošten ga, kore, lijamčka presenetiti s darilom. O, Kiki Family pika šup, no i hudi oprijek malo, wink, wink. Kava? Škotlo, vidiš, tudi ima. Kaj je to meč? Sabla! Čaka! Je, vredi? Teba hitro, malo nasablaj mamico. Bravo! Ne, pusti pravi, bom zamaj. Ninja Liam, vel? Ati bo fatak, ne? Slušaš? Da vidimo, kak Liam reagira na tole. Če je to Ati, je več, a veš? Isto je Ati. Ati, jaz sem. Buuu. Vidiš, to je maska. Cel dlakosti sem zelo, evo to te. Vrje, Liamček, se je malo strašno. Bogi, Liamček. Ti, Ati, jel? Našega, ta najmlajšega, ki zelo je trenutno pančka, smo pa kupili tudi neko darilo, ampak to pa je za njega, da on uporablja, da lahko se s tem špila pa še grize, za komu zobek rastejo. Tak, ko se bo zbudil, ti bomo dali. Adita. Kaj, to ti je zanimivo? Ja. Prava, pošast, jel? Kake zobe, ma, vidiš ti to, kake špiča ste, ma? Tote uhice smo pa mamici kupili, ne? Lajtal. Lijamo so prav, Liam, poglej. Ja, tu bomo pa pis pol. Farisali, vrede? Super, se zdaj mamici uhici, da vidimo. Čakaj. Mami si bo dala. Jaz se moram to otvrati, da bo lepši. Lilo, nismo pomislili, da smo maske kupila na otroški modelki, ne? Ker mi smo pač po duši otroka, nismo pa razmišljali, da moraš iti to na odrasli vdelek. Vreje, ampak glih za zabavo bo, ne? Toliko, da smo med štirimi stenami sami se zabavamo, ker... Smrčekaš. Ne vem, če lahko gremo že na kakvi karnaval, ker menda karnavalo so bili vsi povedani, na žalost. Bomo pa malo tu sosede zajebavali, ne? Ja. Mjau. Sam, kaj to je? To je miška. To je miška, roza miška. Zdajšeš, ba, Luka se bomo tako naredi miško. Jo. Maš ko pozirati. Miška in mišek. Ti si pa ninja, ali te moramo ninjo namaskirati? Ati. Ja. Ati bo pa, kaj pa Ati? Ati bo pa neki otroški valkec, ko je cel ziš pališen. Ču, battle. Ču. Ajde, Liam, premagaj Atija. Ne, konec. Prti. Hitro. Če je Liam Atija. Hitro. Če je Liam Atija. In je Ati zgubil. Ampak Ati, ko zgubiš, še ne preda. A pa bodo odmremo. S tako Romeo in Julija. Da vam povem nekaj ludeki, ne? Zdaj vsi se sprašujete, ki je Lukas, zakaj Lukasa ne toliko snemate, ker to smo opazili, da v komentarjah ogromno pišete, zakaj je Lukasa ni toliko v videa. Vse je, ampak ni toliko, ker on je še ničkeni fantek,
In večinoma cajta on pre aja pa pre pančka. Tisto, kaj pač bedi, pa se mi ukvarjamo z njim, pa se igramo na Giga Zes. Nemamo non-stop v faco, ker kot dojenčko verjetno to ne bi pasalo. In ja, vidim, ja, še nismo pospravili tate smrečke, malo se smete, pa polajkate video za to. V glavnem, mali je zravno vedno, ampak ni na kameri, ne? Tak da, ničkeno se malo bolj zrasto, ko bo malo več migal, ga bomo pa tudi njega prikazovali več gor. Jezus, se je Sanja začela dret zele. Same so mi uhe začele sveti, jaz pa tako, Kristjan, kako zelo blu? Ja, uhe so mi začele sveti. Marite so na svetlobo, po moje, tako začne temno, tu več už gaj. Tako da, lagrima seksa. Ten, se bomi. Miška, a ti še ne spiš? Nasi, princes, budo, ja pa i. Lej, še tebi narisamo na noseja, tak. Noseka pobarvamo, tako mamici, tak. Lej. Mimi. Tako mami si zaj. A ti v resarske sposobnosti, dobro bulšel, ampak dobro, lej. Lej, kaki mimim si. Kak si ti lepi, jaba i... Vsi v kompleti pusteka, ne? Čeprav, jo, bi bilo boljši, ne, ampak letos se vejte, kak je tal, ne? Korona pa tako je pa tal. Krapči pa pridajo na Sanin kanal, tak da na Sanin kanali se vse počekirate, kak bo delala ona krapče. Oziroma, vsi bomo delala krapče, cela družina. Ja, zdaj pa gremo te barvat, risat, risbice za giveaway. Wooo! Saj, tako cute, da bi se lahko kar OnlyFans odprla. Kak je dve obarve dvignala. Evo, to zdaj lahko gludaš, veš tu, a mam. Tak. Mami, toto. Mami je, ma toto, ja. Tak, zdaj se lahko ti igraš tem. Boga, peč. Tak. In mu je živ šeč, mami. Mami! Mu je živ šeč. To je vse, ok. Tak da začnimo. Liam, ti si prav artistično zala oblečen, prav za uno, da se lahko popocaš. Točno tak, evo, tu so dve, ki jih bomo pol podarili dvema našimo fenoma. Tak da, vi kar šerajte, lajkajte video, pomembno je, da delite video, lajkajte video in se naročite na naš kanal, če še niste. Pa imaš možnost, da zmagaš. Za našega gospodiča, ker je rekel, da mu je nagravožno z rokami, bo še pockal. Sem mu rekla, da bo z rokicami lahko pockal, ne? Pa mu je tako gledal. Hobi. Neee. A ti bo stisno, ti pa barvaj. Ti imaš čapič. Wow, nariši kiki pa letalo pa vse, kaj znaš. Evo, lejte, kakva mu je strovina, to je pa Picasso. Mami bo tu. Mami si jo pa dala na roko. Mami bo na roko dala. Lukas bo pa tudi dodal neki svoj čar na konci, ne? Da se on ziba, tam tu vide. Daj, kak dela Rita, tako luf pa nazaj pa se... Tako, evo, še to razmaži malo. Pa bo mami dela. Lej, mami. Mami nora. Mami čist nora. O, jas. O, jas. Wow, kak lepo. Samo mislim, da malo starejši feni, kjer ste nad 18 let stari, se bote verjetno strinjali, ne, da bi Sanja si... Da bi zizike mogla otiči. Stekle zizike, da mogla pa. Tisto, tam se bote starejši strinjali. Lahko z rokico, če češ. Ne, tu, gleda, tu. Ti tu, tis na rokico. Čaki, bomo tak naredila, daj rokico. Me bo samo stiska. Rokico mi daj. Tako, pa tisni, super, luft dvigni. Wow, zdaj še pa tu lahko. Super, tu še bo pol Atjen odtisnil pa Lukas, vredi? Tu na rokico tebi. Evo, zdaj pa naredi, pa boš naredil. Samo guste ne dati. Wow, bravo. Šel pa Atjen Picasso, tako še naredil, tako lepo pride, zdaj kako lepo pride. Super. Tu damo še malo rumene, da malo posvetlimo toto temno stran. Kak se igraš, ne? Bo še ti dal neki svoj detalj zravno? Tak, nekaj malega. Bravo, laj! Bravo, superca! Tak, da smo vsi nekaj dodali na toto slikico, ne? Wow, ne? Je lepo. Slikico bomo dali še Atjo rokico, ne? Takle. Atjo roka je, ne? Takle, njega smo še pa nogičo namazali. Lažje nogičo namazali, ko pa rokičo, ne? Takle, evo. Takle, za mamičine. Čubu!
Evo, lej ga glepo. Tam mes še eno. Je prazno. Ja, evo, vidi je. Zdaj pa hitro nogice vmik, pa je to. Evo, pa še toto smo zrihtali. Artistična slikica. Atjova roka, mamicne dve rokici, Luka, Lija moja rokica, pa še Luka svoje nogice. Ih, kak lepa slikica. O moj bog. Tak da, zajmate dve slikice na voljo za giveaway. Tako smo rekli. Delite video, lajkat. Pa obvezno biti naročen na kanal. Jaz se vam zahvaljujem za ogled videa. Hvala, da ste gledali. Vidimo se kar kmalu v naslednjem videu. To bo pa kar kmalu. 3 dni, tak neki, ne? Hvala vam za ogled. Uživajte. Upam, da ste uživali obgledano videa. Vidimo se kar kmalu. Do takrat pa. Kiki family vas ima rad. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over